S kitkom v svet pravljic. Torek se počasi preveša v večer, na Radiu Sora pa je čas za pravljične minute. Knjižničarka Mateja Mulner je za vse ljubitelje pravljic pripravila pravljico 7 gričev sladkarije. Nekoč je v kraljestvu sladkarija, ki je počivalo na 7 gričih, živel neumen star kralj, velik ljubitelj čokolade. Njegov oče je oboževal bombone iz želatine, oče njegovega očeta lakrico, oče očeta njegovega očeta, ki je kraljestvo ustanovil, pa vse sladkarije. Ta kralj je torej najraje imel čokolado. Za zajtrk je jedel čokoladne kosmiče, za kosilo čokoladne sendviče, za večerjo pa je hotel čokoladni burger. V vseh letih njegovega vladanja je dalo odpoved 17 kuharjev in en slaščičar. Grad je dal pobarvati na rjavo, da bi opeke spominjale na tablico čokolade. V obrambni jarek pa je dal naliti vročo čokolado. Grajski zmaji v jarku so bili tako zaliti, da so v vodi ležali kot velike rjave gmote. Najhuje od vsega pa je bilo, da je neumni stari kralj svoje 3 sinove poimenoval Nugat, Karamel in Kakav, svojo edino hčer pa Kremica. Otroci so zaradi tega trpeli, saj so si od nekdaj želeli, da bi jim bilo ime Tomi, Riki, Hinko in Rozalinda. Nekega jutra, ko je kralj v ječi pomagal mešati nov sodček čokolade, je prihitel poveljnik stražarjev in kričal: Gospod, gospod, napadli so nas! Tako neumen pa kralj spet ni bil, da ne bi vedel, kako ravnati s čokolado in kako v vojni. Odhitel je po stopnicah navzgor in naravnost v kraljevo vojaško sobo. Tam je naletel na svoje otroke in vse modre može in žene v kraljestvu, ki so čakali nanj. Kdo nas je napadel? Je vprašal kralj. Kremica je pokazala proti oknu. Tam daleč proč, na začetku doline, je stala vojska, velika kot rjav madež na 7 gričih. Jih poznamo? Je hotel izvedeti kralj. Niso nam povedali, kako se imenujejo, je odvrnil Karamel. Tudi nekateremu kralju služijo, je dodal Nugat. In tudi ne, zakaj so prišli, je rekel Kakav. Brez obotavljanja se moramo sestati z njimi. Takoj, ta trenutek, je vzkliknila Kremica. Nimamo cel dan časa. Niso jo zastonj klicali Sitnemica. Kralj si je nadel oklep, pripel meč in se pripravil na boj. Pomagali so mu na konja in točno opoldne je jezdil na čelu svoje vojske proti napadalcem. Karamel, Nugat in Kakav so jezdili tik za kraljem. Kremica pa je jahala ob boku in vpila: Pohiti, oče, zavij levo, zavij desno in naravnost! Stojte, je rekel kralj. Kraljeva vojska se je ustavila. Zrli so v številčno rjavo vojsko, ki je stala na vrhu gorskega prelaza in zapirala prehod. Vojska se ni premaknila ne naprej, ne nazaj in ne gor, ne dol. Preletavalo pa jo je 100 000 muh. Kako čudna vojska, je tuhtal kralj. Prihajal je nekoliko bliže, da bi videl, s kom ima opravka. Ko se je obrnil, da bi hčeri povedal, zakaj gre, je ni bilo več. Izginili so tudi sinovi in cela njegova vojska. Kralj se je spet obrnil k rjavim vojakom. Videl je, da se jim čokoladna pokrivala topijo na čokoladne glave. Čokoladne glave se topijo na čokoladne uniforme, čokoladne uniforme pa v čokoladne škornje. Pod opoldanskim soncem se je cela vojska stopila v čokoladno reko, ki je zdaj drvela proti kralju na konju. Oba, kralja in konja, je odneslo v jarek, kjer sta obležala ob debelušnih zmajih. Potrebovali so 2 vitla, da so kralja dvignili iz jarka, ter 12 krtač, da so ga očistili.
Ko so končali, je kralj sklical posvet s svojimi sinovi in hčerjo ter z modrimi možmi in ženami kraljestva. Da imaš rad čokolado, je ena stvar, je rekel kralj, a nekaj povsem drugega je, če se v njej skoraj utopiš. Dovolj je imam do konca življenja. Hurra, so vzkliknili vsi. Potem se je kralj obrnil k otrokom. Da bomo vsi pomnili to odločitev, vam bom dal nova imena. 3 fantje so pomožiknili kremici, saj je bila čokoladna vojska njena zamisel. Pokleknili so pred očeta, ta je dvignil roke in naznanil. Od zdaj naprej, sinovi moji, vam bo ime Koren, Paradižnik in Zelnik. Ti, moja ljuba hči, pa se boš imenovala Cvetača. Cvetača, je začela kremica. A kaj, ko se nadimek Sitnemica k Cvetači nikakor ne poda, zato je utihnila. Verjemite ali ne, kraljestvo je tako postalo znano kot zelena solata. Vladala pa mu je, medtem ko je neumni stari kralj umrl, dobra kraljica Cvetka, najlepši cvet v deželi.